se vam je zdaj zgodilo, da vas je pičil komar. No, ni komar, ampak je komarca. Ženske pičijo. Se nafilajo s krvjo in čakajo na moža komarčka, da je na piči. Na to pa komarček umre in ona naredi še več teh strelic. In evo ga. Tu imam vročo vodo. Evo, in komar mora iti stran. Vroča voda, kamenček. Kar pač vam je drago. Tukaj je pa tole pičeno srbeče mesto. Ko srbi, srbi, praskaš, pa nič ne pomaga. Spravi vroča voda, vroči kamen. In magična pikajoča srbeča stvar. Ajs. Imajte tako vroče, kot zdržite. Evo. Malo preveč. Si ga ohladiš, recimo takole. Ker je stopalo malo občutljivo in pritisneš. In ko bo nehalo srbeti, ko bo nehalo srbeti, se boste počutili, kot da ste v raju. Naravno. Brez naravnih sestavin. Čau.